Živjo nazaj sva, danes bova reagirala na moj prvi Fortnite game. Joj. 8. junija, torej malce več kot 6 mesecev nazaj, sem prvič igral Fortnite game. Takrat nisem vedel ničesar o tej igri, kako se igra, mape nisem poznal, nisem poznal orožja. Niti se ne spomnim, katera sezona je bila, edino vem, da ste v komentarjih ful pisali, da sem dobil najboljšo pištolo, kar je bilo možno. Samo res. Berva komentarje. In se ful veselim iti pogledat, reagirati na ta game. Ker ga že v takrat nisem niti pogledala. Ja, tako da se niti ne spomnila, kako je bila tvoja prva igra. Niti malo. No, preden gremo pogledat, moje ime je Tilen Grah, moje želje je, da se malce sprostite, da malce odmislite vsak dan in skrbi, ko gledate najne videe. Stisnite tisti subscribe button, ki se pridruži na najnem potovanju. In gremo malo božice tudi v spletni trgovini Tilen Grah, oglasa Božiček. In guess what? Vsi hudi so znižani 15%, tako da pojte na tilengrah.com/shop ali pa link bo spodaj in dobite svoje hudije. Ti oranžni hudiji so že skoraj razprodani. Imamo pa še TNN hudije, ki so zdaj ravno prišli novi, idite pogledat, pa boste dobili svoje hudije, pa pazite, da ne boste predolgo čakali, da ne bodo razprodani. Ali pa pišite Božičku. Točno to. To pišite Božičku, jako sem... Božiček je vedno radodaren. Ja. No, v glavnem, če tu vidite, spodaj piše 8. juni 2018, naslov pa je moj prvi game Fortnite. In še to na Macu, tako da je ful štekalo. Ja. Ful je bilo počasi, zato mogoče nama je šlo malce slabše, kot ker bi šlo drugače. To je res. Nič, gremo pogledati, kaj danesko se je dogajalo, začetek vloga. Aha, pozabila sva še povedati, imava nov channel, Tilen Grah Gaming, ki bo izključno za igrce. Lahko se greš subscribe-at, link bo spodaj. Lahko pa greš tudi na najin Instagram, če že govoriva, na natasa.horvat. In Tilen.grah. Nekje 2 meseca nazaj vidim, da je prišla nova igra ven in si rečem, ne igram, ok, jaz ne bom. In potem minem par dni Drake igra, tretji teden Logan Paul igra. In si mislim, ok, je zanimivo, ampak jaz ne bom igral. To je res, ko je tale Fortnite prišel ven, so ga vsi začeli igrati in na koncu so vsi slavni, recimo, če se spomnite, Drake, pevec, je igral z Ninjo, Fortnite, dujote, potem je začel Logan Paul igrati in nekako je potem ta igra dobila mojo pozornost. Ampak, vedno, ko začneš neko novo igro igrati, obstaja ena nevarnost. Lahko ful hitro te zasvoji. In na koncu igraš preveč časa in ne posvečaš dovolj pozornostem kakšnim drugim projektom. Samo to je res, ker še tudi jaz, ko grem igrat. Nikoli ti ni dovolj. No, gremo pogledat dalje. In še en mesec in jaz vidim določene igre in se rečem, ok, bom probal igrat. Tako da živijo Slovenija, kaj to... Ja, in na koncu na tem vlogu sem si rekel, ajmo, dajmo probati igrat. Tako dajmo si potegne dol igrco in gremo igrat. To pa je bil včasih začetek na teh vlogih. Gaja, moje ime je Tilen Grah in danes bom igral prvo igro Fortnite. Danes bo zelo zanimiv vlog, če ste še nisi, se hitro subscribe in se naroči na kanal in se pridruži meni na mojem potovanju. Zdaj pa je ena stvar in ta stvar je, nič ne vem o Fortniteu. Ja, evo in točno o tem se je šlo, nič nisem vedel o Fortniteu, nisem vedel kje se igra, kako se igra. Se spomniš? Ja, itak. Jaz sem imel včasih PlayStation 3 in sva prinašla PlayStation 3, želela naložiti Fortnite gor, ampak na koncu sva zvedla. Da ne gre, ker se na PlayStation 3 ne da igrat. In nisva imela PlayStation 4, imela sva samo Maca. Je bila ful zanimiva stvar, tako ti Nataša prej rekla, ful je štekala. Ne vem, kje se igra, ne vem, kako se igra. Točno. Vem, da je zastojn. Ja, edina sva, ki sem vedel, da je zastojn. Vprašam Natašo. Taša, si že igrala nekakšno igrce? Super Mario, Tetris. A poznaš Fortnite? Ja, poznam, ampak nisem igrala Fortnite. Ja, to je bil res zanimiv prizor. Si si mislila, da boš takrat spoznala Fortnite in da bo Fortnite postal tako zanimiv?
Ne, ampak dejansko nam ni bil zanimiv, dokler sva ga imela na Macu, ker je Mac to, mislim, ker Mac ni za igrce, okej, in to všteka. Ful je štekal. Koliko sva ga prvič probala na PlayStationu, je čist druga zgodba. Je bil ful zabaven. No, gremo pogledat naprej. Wow, kakšen lob je bil takrat. Sam res. Ja, čist nekaj drugega. Res, res, čist nekaj drugega. Aha, sezona 4. Aha, sezona 4, okej. Kde pa je sezona? Sezona 7 je, torej pred 3 sezonami sem igral. Ful dosti ljudi, ki jih sedaj gledaš, pravi, da so Fortnite igravci iz meseca v mesec boljši, torej da znajo boljše igrati. Gremo dalje. Ok, to je bil tisti prvi trenutek, ko sem danes prišel noter v igro. Vidite, da je bil Mac, MacBook Pro. In poglejmo, kaj se je danes dogajalo. Čelo se je že ful šteka. Ok, problema. Ok, v bistvu tukaj noter je zdaj stoj. Ok, nekdo strela, nekdo strela, pa se zamenjuje. Aha. Ok, kako je bilo recimo zanimivo, nekdo strela, kako se zamenjuje in ti nisem vedel, da je lansko... Kjer je tipke upravljate? Kjer je tipke ničesar. Gremo. Aha, nisem vedel, kaj se dačko dogaja, ampak ok, sedaj se opozim v tem balonsku, Facebook, te ima sreči cool box. Fortnite, kot veste, ima loading screen, kar v bistvu pomeni, da prvo čakaš, da vsi igralci pridejo noter v igro, potem pa se dejansko igra začne in nisem vedel, da se dejansko je to to. Oziroma tako pravijo na internetu, moder avtobus. Ok, nisem vedel, da bo, ok, ne da tako šteka. In kot dejansko vidim, je bila, nisem igral navadne igre, nisem igral ne solota, ne navadnih skladov. Igrali smo eno ekipo proti drugi ekipi. Ja, kar takrat niti nisva vedela, kaj pomeni. Nisva imela pojma. Morava dejansko pogledati. Zdaj, ko gledam za nazaj, mi je vse jasno. Ja, meni tudi. Si mislim, jo, kako mi ni bilo takrat jasno, ampak nisva vedela. Stvari, ko so zdaj nekaj samoumevnega, so mi bile takrat nekaj fascinantnega. In kak vedno pravijo, da mogoče tista iskrivost, tisto začeto navdušenje, ko prvo stvar začneš, pa se začneš s tistim ukvarjati, zgine skozi čas. In ta video je res neki takšen pokazatelj, da se moramo vrniti v preteklost. Čeprav nekaj zato so vedno nove sezone, da te pač navduši vsakeč spet. To pa se strinjam, to pa imaš prav. O, na strehi, na strehi smo uspeli pristati. Ok, igram prvo, Aha, samo res, ja, zdaj vidim, da sem danes res dobil eno od najboljših orožij v sami igri. In... Občutki so zelo samomljiva igrca, mi kaže. Se daj pozino Paša? Bi kar probala, da malo napredujem od svojega Super Mariota na... Ful me zanimivo, da tu, ko zdaj vidim na mapi, tega več ni, zdaj vidiš v 7. sezoni. Te luknje, ne? Ja. Na Fortnite. Kaj resen izraz imaš na obrazu? Ja. Res je pomembnega vedeti. Ja, moraš imeti resen izraz. Moraš imeti resen izraz, ko igraš. Končno moj postoj, da se zdaj... Čist drugače je. Skoraj da number one game na internetu. Ja. Či... Prosim, nekaj načinu. Ok, prav zabavno mi je gledat. Ti že iz prve si streljal. Z prve sem streljal, ampak je bil moj svoj igralec. Ja nisem vedel zaradi tega, ker sem jaz mislil, da so tisti moji soigralci imajo modro goro. Ja, se je ogromno... Uspelo, če bi mu uspelo, ampak... Ja, se to je res, ogromno ljudi je pisalo, da sem streljal na svojega soigralca. Dejansko nisem vedela, ker je bila to čist prva igra, brez da bi kadarkoli prej igrala. Pa se ga ne moš ubiti, da? Ne moš. Tako resno si se loto tega, ne? Ej, ful, se resno loto. Ne morem prav na cilja,
časno miško. Oče ga lapo, miško, on nekaj nalobi, nekaj nalobi, nekaj nalobi. To tudi nisem vedela, kaj je. Kar naenkrat nekaj pride in to je v bistvu bil storm, takrat niti nisem bil toliko pazljiv, da bi vedel, da dejansko prihaja storm. Ok, gremo pogledati, kaj dejansko se je zgodilo, ko sem... Točke. Brez besed sem ostal. Imaš ti sploh kaj za povedati? Meni je ful lepo gledat. Prvo šta bi pogledat še svojega, ko sem prvič igrala. Dormo in zdaj... Oč nimam, samo 20, če imam veš... Ne, še... A bo prišel! Oh my god, lihna! Lihna, ne! Kako filmsko! A ne, prišel si? Ja, ampak ne. To se da ful narobe. Jaz mislim, da ti je šlo dobro za prvič, glede na to, da nisva nič vedela o tej igrci. To je res. To je en takšen lep spomin, ki ti zavedno ostane. In skozi moje otroštvo sem jaz vedno igral igre na PlayStationu. In recimo, ko sem prišel na računalnik igrati Fortnite, je to čist neko drugo igrišče bilo zame. In... Sploh na Macu. Sploh na Macu, ki je štekal. In če zdaj pogledam, te dni, ko igram, ali pa takrat, ko sem igral, je čist nekaj drugačnega in nikoli nisem pričakoval, da bo Fortnite postal takšen velik del mojega življenja in takšen del najinega YouTube channela. Še meni je všeč. Ja, zdaj recimo je vsaj enkrat na teden Fortnite video, naredil sem si Tilengrah gaming account. Napišite spodaj, če želite, da pogledava še Natašin prvi game. Mava tudi posnet. Jasno, to je po mojem veliko krajše trajalo kot tvoj, ha? Ej, bomo videli. Bomo videli, kaj dejansko v naslednjem videu. Jaz se ne spomnim ti tvojega gejma, niti svojega. Jaz tudi ne. Zdaj tvojega vse, kaj sem ga videla. Nič, če še nima svojega merča, lahko greš na tilengrah.com/shop ali pa link bo spodaj, ker... Ker je Božiček in je 15% popust. Tako da, pišite Božičko, naročite si na tilengrah.com/shop ali pa link bo spodaj, dobite svoje kodje. Brezplačna dostava. A ful hitra dostava, tako da če rabite za Božično darilo. Bote dobili. Bote dobili za takrat.